Ime tedna. Ime tedna na valu 202 je Branka Perne, predsednica Zveze Sožitje, organizacije, ki si že 60 let prizadeva za dostojno življenje ljudi z motnjami v duševnem razvoju in njihovih družin, s ciljem, da bi vsaka oseba z motnjami v duševnem razvoju lahko živela samostojno in kakovostno, kolikor je le mogoče glede na sposobnosti posameznika. Gospa Branka Perne, dober dan želim. Dobar dan in hvala za priložnost, da predstavim čim bolj našo organizacijo. Ja, danes predvidevam, bo za vas kar naporen dan? Danes je dan poln presenečen. Jaz sem počakala, da bo jutri tisti glavni dogodek, na katerega se pripravljamo, ampak zelo lepo je tudi danes lep dan. Ja, smo malo pohiteli, jutri pa seveda poseben dan, zato ker boste jubilej, torej 60 let Zveze Sožitje, proslavili na prireditvi v Cankarjevem domu v Ljubljani. Morda nam lahko izdate, kaj pripravljate? Tako je, že nekaj časa smo se pripravljali za ta dogodek, ker se nam zdi pomembno, da obeležimo 60-letnico našega delovanja. Delovanje Zveze Sožitje, v katero je vključeno 51 društev. Pripravljamo program, katerega bodo oblikovali naši člani. Program bo naravnan glasbeno-plesno, tako da bodo iz vsake regije, društva so prilagojena v 5 regijah in oziroma zastopana v 5 regijah in iz vsake regije eno društvo predstavlja svojo točko. Tako da mislim, da bo zanimiv program. Popestrila ga bo naša gostja, katere pa ne bom izdala. Imeli bomo tudi pevski zbor, tako da bo dogodek pač zanimiv in priložnost, da spoznajo tudi drugi ljudje, kaj znajo, kaj zmorejo osebe z motnjami v duševnem razvoju ob ustrezni podpori. Torej, eno presenečenje boste prihranili za jutri, ampak če bi tako čisto neformalno recimo morali opisati Zvezo Sožitje in ljudi, ki jo sestavljajo, ki so ustvarjajo njeno delo, kaj bi rekli, kako bi jo opisali? Sončni, pozitivni, prizadevni, kako bi sami sebe opisali? Tako je. To društva Sožitje so starševska organizacija in na pobudo pred 60 leti strokovnih delavcev so starši prepoznali, da te osebe, da osebe z motnjami ne sodijo samo doma, ampak da tudi nekaj znajo, zmorejo ob ustrezni podpori. In tako so se po celotni Sloveniji začela ustanavljati društva, kjer imajo glavno vlogo starši. Starši tudi ves prosti čas sodelujejo in pripravljajo programe, v katerih pač sodelujejo naši člani. Imamo tudi izobraževanja, programi so naravnani tudi na zvezi, tako da imamo 2 večja programa, to je vseživljenjsko učenje, kjer naši člani lahko po 18. letu samostojno obiskujejo različne tabore in pa ohranjanje psihofizičnega zdravja družin, kjer je poskrbljeno tudi za vse starostne strukture naših članov v prisotnosti družin. Ja, starši seveda najbolje poznajo svoje otroke, težave, s katerimi se spopadajo, zato je nekako logično, da so v glavnem oni tisti, ki tvorijo Zvezo Sožitje oziroma društva. Katere pa so danes recimo tiste težave, na katere bi morda ob tej priložnosti posebej želeli opozoriti? No, mi se pogovarjamo bolj o izzivih, ne govorimo toliko o težavah, ker specifika vsake družine, ki živi z osebo z motnjami, je pač drugačna. Društva so pač tisto stičišče, kjer starši lahko podelimo svoje izkušnje. Potem včasih si tudi olajšamo nekje dušo, kot jaz temu pravim, da vidimo, da nismo sami v prostoru in se vzpodbujamo. Pač programi zveze pa so naravnani tako, da staršem omogočijo pridobitev informacij, da jim je potem lažje skozi
pač življenje, ki ga živijo. Največja tegoba zdaj se pojavlja, ker sama organizacija je že stara, 60 let, to se pravi tudi starši smo že kar krepko v svojih letih in želimo si, da bi naši fantje in dekleta imeli možnost izbire, kje bi živeli, ko nas ne bo več oziroma še za časa našega življenja, da bi bilo poskrbljeno v manjših bivalnih enotah, skupnostih, kjerkoli, ampak da bi bili v okolju, kjer ga poznajo. No. Ja, in kako uspešni ste recimo pri teh prizadevanjih? Pri teh prizadevanjih smo uspešni. Volja staršev je tudi inštitucij, ki nas zaznajo, ampak nažalost so stvari zelo počasi premikajo. Tako da naslov naše prireditve je, kjer je volja, tam je pot. Tako da mi bomo še vedno šli z voljo na pot, ki nam je dana. Tako da ne bomo prepustili, da ne bo poskrbljeno za naše fante in dekleta, da bojo imeli dostojno in dostojanstveno življenje, v končni fazi pa tudi starši eno olajšanje. Pravite, da na teh srečanjih seveda tudi starši sem in tja izlijejo dušo te gobe, skrbi morda, ki jih imajo. Tudi vi imate seveda osebno izkušnjo in ste zdaj že, mislim, da več kot 18 let vpeti v delovanje najprej Kranjskega društva, zdaj pa zadnje leto tudi kot predsednica Zveze Sožitje. Kako pa ste se vi spopadli recimo takrat s težavami, ki so vam morda prišle na pot ali pa izzivi, kot pravite? Izzivi, tako je. Moja prednost oziroma naše družine je verjetno bila v tem, da sva oba z možem iz področja vzgoje predšolske in pa tudi šolstva, tako da sva hitro prepoznala kvaliteto življenja Luka z posebnostmi. Tako da pač naša družina je to življenje živela. Življenje družin z oseb z motnjami je specifično, rabijo podporo. V prvi vrsti pa moramo starši prepoznati oziroma imeti otroke radi taki, kot so, ne take, kot si jih želimo. In ko enkrat to naredimo pri sebi, pri družini, potem se nam stvari odpirajo. Najbrž je pa tudi družba ne, v vseh teh letih v tem smislu bistveno bolj napredovala, bolj odprta. Včasih so najbrž mnoge družine, bom rekel, te svoje te gobe zapirale med štiri stene. Ne? Tako je. Tudi družba, sama osebno nimam nobene slabe izkušnje, da bi jim naleteli na kakršno koli oviro. Včasih je pač potrebno nekaj več kontakta, malo več razumevanja tudi nasprotnika, ki pride do naših oseb, ker oni imajo veliko krat te naše osebe težave s komunikacijo, ampak če dobijo pravega sogovorca, je vse brez problemov. Rad bi vas vprašal še eno zadevo, namreč predvidevam, da je vzpostavitev osebne asistence pomembno, ne, pripomogla k izboljšanju življenja ljudi z motnjo v duševnem razvoju, ampak zdaj v tem trenutku se tu pojavljajo neki novi zapleti, na udaru so ravno uporabniki osebne asistence za osebe z motnjo v duševnem razvoju, napovedane celo stavka v tem tednu. Kaj se dogaja na tem področju? Ja, te zadeve, kar se tiče osebne asistence, niso ravno v prid našim osebam. Želimo si, da bi bile zadeve strani odločevalcev zelo premišljene, nekaj tako na počes, ker ko enkrat dobimo mi določeno pravico, potem jo želimo tudi obdržati. In tudi družine z stalnim prilagajanjem, zakonodajo, ki se spreminja, niso ravno navdušene, ker včasih potem ne vemo več, kam sodimo. Vemo, da osebe z motnjami ne morejo samostojno živeti, to se pravi, da rabijo podporo, da rabijo
ljudi, ki jim pomagajo, in kvaliteta življenja oseb za osebno asistenco se je zelo izboljšala. In zdaj nekaj vzeti, kar je dobro, mislim, da tudi ni pravično. Branka Perne, predsednica Zveze Sožitje, je ime tedna na valu 202. Za konec še to vprašanje, eno leto, kot sem dejal, vodite Zvezo Sožitje. Kaj ste spoznali v tem letu, ko se nekako v imenu vseh društev, ne, ki so združene v Zvezo, pogovarjate z odločevalci, z državnimi institucijami? Upam, da ne bijete samo boje z mlini na veter. Ja, včasih imamo občutek, da se nam to dogaja, ampak kot sem rekla, mi smo navajeni majhnih korakov, ampak do cilja vedno pridemo. Tako da smo uporni, naših članov je 15.000, to je kar ena zelo velika družina, in če bo potrebno, bomo tudi zahtevali svoje pravice. Za danes hvala lepa za pogovor, gospa Branka Perne, jutri pa vam želim zares lepo praznovanje zvečer v Cankarjevem domu. Hvala lepa in še enkrat zahvala vsem, ki ste prepoznali Zvezo Sožitje kot organizacijo, ki skrbi za osebe z motnjami v duševnem razvoju in njihove družine. Hvala lepa. Tudi vam, nasvidenje in srečno. Nasvidenje, hvala.